žabici v smetani. Bil je čas izpitov. Prijavil sem se na dva izpita in kolokvi. Prvi je bil že naslednji teden, snovi pa precej. Ne bo mi uspelo, sem rekel Jorgeju. Nima smisla vlagati truda v nekaj, kar je že vnaprej izgubljeno. Najbolje, da grem na izpit s tem, kar sem se doslej naučil. Če bom padel, saj ne bom zapravil celega tedna. Poznaš zgodbico o žabicah? Me je vprašal Bajsi. Takole pravi. Dve žabici sta padli v skledo s smetano. Takoj sta se začeli utapljati, saj v tekočini, gosti kot živo blato, ni bilo mogoče dolgo plavati. Na začetku sta obe brcali po gladini, da bi dosegli rob posode. Toda bilo je za manj, ves čas sta le čofotali na mestu in se potapljali. Vse težje sta priplavali na površje, da bi zajeli nekaj zraka. Ena od njiju je glasno rekla: "Ne morem več. Ne bo se nama uspelo rešiti. V tem se ne da plavati. Če že moram umreti, ne vem, zakaj bi si še podaljševala trpljenje. Nobenega smisla nima, da umrem utrujena od nekoristnega napora." S temi besedami je prenehala brcati in hitro potonila. Gosta bela tekočina jo je dobesedno pogoltnila. Druga žaba, ki je bila vztrajnejša ali pa morda bolj trdoglava, si je rekla: "Nikakor mi ne uspe. Naj naredim karkoli, se v tej tekočini ne morem premakniti. A čeprav me čaka smrt, se bom borila do zadnjega diha. Nočem umreti niti sekunde prej, kot mi je namenjeno." Zato je še dolge ure brcala in čofotala na istem mestu, ne da bi se premaknila za en sam centimeter. In nenadoma, ker je tako zelo migala s kraki, se je smetana stepla v maslo. Presenečena žaba se je odgnala in skočila na rob posode. Potem pa je veselo odkvakala domov.